Mi, nekdanji in sedanji sodelavci ter podporniki Radija Študent, ustvarjalci in animatorji slovenske kulture in družbe ter javni radijski ilegalci posebnega pomena z delovno dobo 52 let v službi javnosti, si dovolimo svobodo, da tokrat na ta način nagovorimo javnost in sodobnike. Kot posamezni posamezniki, brez ambicij in pretenzij v vsesplošni tekmi za oblast, denar, moč, položaje in časti, govorimo v svojem imenu, zavezani izključno svojemu dosedanjemu delu. Proti proizvajalcem, zagovornikom in hlapcem nove skizoidne normalnosti nadzorovanja in kaznovanja in uprit svobodi in neodvisnemu mišljenju. Dovolite nam, da vaši pozornosti ponudimo naslednjo argumentacijo. Izhajajoč iz banalnega dejstva, da lahko do osebne in kolektivne vesti pridemo le prek osebne in kolektivne zavesti, ter upoštevajoč večletno katastrofalno stagnacijo te iste zavesti, ta ugovor ne naslavljamo mojstrom tretjerazrednega cinizma in tragikomične demagogije. Predstavnikom aktualnega režima, ki se je legitimiral kot pogrebno podjetje že od prvega dne svoje vladavine. Pogrebno podjetje za pokop svobode in demokracije, ustave in države, neodvisnih medijev in civilne družbe, umetnosti in kulture, ter nazadnje, vendar ne nazadnje, resničnih ljudi, posameznic in posameznikov, ki so med pandemijo umrli zaradi njihovih dejanj ali nedejanj. Ugovor vesti ne naslavljamo niti služabnikom režima, ker smo prepričani, da jim bo ljudstvo, v imenu katerega so naredili neizmerljivo škodo, samo naslovilo edini verodostojen ljudski ugovor. Ugovor vesti ne naslavljamo proizvajalcem resničnosti, družabnim omrežjem in masovno-medijskim podložnikom, ustvarjalcem zmote, katerih interpretacijo kolektivne resnice je možno izluščiti v slogan Resnica je neskončnokrat ponovljena laž. Ugovor vesti ne naslavljamo kupu mediokritet na odločilnih družabnih položajih, samooklicanim ekspertom, profesionalnim diletantom, vrhunskim strokovnjakom za izvajanje negativne selekcije ter uglednim poslovnežem, ki so z združenimi močmi iz te države naredili tovarno prekarjata in lumpen proletarjata. Ugovor vesti ne naslavljamo medijski in glasbeni estradi, govorcem votlih besed in pevcem lažnih pesmi, kupu zastrupljevalcev in najetih delavcev, ki nas že ves čas dušijo z lastnim smradom, z gnilimi nečimrnostmi in poceni multipraktik sporočili, ki se na dolgo in široko izkoriščajo v namen simulacije najprimitivnejšega masovnega vzhičenja. Ugovor vesti končno ne naslavljamo niti izvršiteljem, ki so izvedli linč morale in posilstvo resnice. Ugovor vesti naslavljamo naravnost žrtvi tega linča in tega posilstva, večinskemu kolektivnemu človeku te skupnosti. Človeku, ki je pristal na podtaknjeno zmoto in se ne more več zagotoviti ne biološke, ne ekonomske, ne duhovne reprodukcije. Pogreznjen v samo prevaro, gluh za sporočila preteklosti in sedanjosti ter slep za izzive prihodnosti, ta kolektivni človek že četrt stoletja poje zdravljico in povzdiguje lastno nezrelost v nebeške višine ter noče videti, da drsi na dno brezna in da nima čemu in komu nazdravljati. Zdaj, ko je treba potegniti črto in mu izstavljajo račun z zamudnimi obrestmi, temu povoženemu človeku nista potrebna niti opravičilo, niti kesanje, da bi se ponovno vzpostavil kot pokončen človek. Potrebuje pa veliko vesti, zavesti, poguma in pripravljenosti, da se postavi in pogleda v lastno ukrivljeno ogledalo. Radio Študent pa je resnično ogledalo te družbe, že več kot pol stoletja. Države izginejo in se rodijo, vlade prihajajo in odhajajo, mi obstajamo in ostajamo. Sami, pred vami in pred sabo, v vašem in lastnem imenu, že 52 let. In tako bo tudi v prihodnje. Ker kolektivni pokončni človek te družbe, resnični osamosvojitelj, potrebuje in bo vedno potreboval to ogledalo. Za svojo vest in svojo zavest, da se lahko vedno znova postavi pokončno in se vsakič znova osamosvoji.
tako od lastnega odseva v ukrivljenem ogledalu, kot od samooklicanih osamosvojiteljev, ki bi si ga radi prilastili s prilaščanjem njegove osamosvojitve, njegove družbe in njegove države, ker konec koncev oblast je pri nas ali bi vsaj morala biti ljudska. Zato pozivamo večinskega, kolektivnega človeka te skupnosti, da se nam pridruži na protestniški procesiji Radija Študent že ta petek 11. junija. Karnevalski pohod, ki bo slavil njegovo vstajenje, bomo začeli ob 17. uri pri Ministrstvu za kulturo in ga končali na Novem trgu, kjer se bo slavje nadaljevalo. Poslušajte Radio Študent in sledite nadaljnim navodilom. V upanju, da ta poziv in ta ugovor vesti ne bosta doživela usode Kassandrine pesmi skrite pod preprogo, jo pošiljamo na naslove vseh javnih glasil v državi, ob razumljivi prošnji, da jo objavijo integralno ali pa jo sploh ne objavijo. Pač v skladu z izbiro svoje lastne vesti. Iniciativa za ohranitev Radija Študent v Ljubljani 9. junija 2021.